če bi nekdo pred 10 leti rekel, da bo skoraj da najmočnejši model v BMW-jevi ponudbi varčen, družinski, ekološki SUV, bi ga verjetno imel za norca. Še danes to malo težko verjamem, ampak gledate Avtomagazin TV in to je BMW iX. V tem primeru gre za najmočnejšo različico z oznako M60, ki ima kar 455 kW moči. Vse lastnosti tega avtomobila pa je v resnici narekovala tehnologija, tudi ta nekoliko nenavaden monolitski oblikovni slog. Naprimer, za tem vzorcem se skriva inteligentna površina, pri kateri najdemo kamere in radarske sisteme, pa tudi grelne elemente, ki lahko samodejno popravijo vse mikropraske. Skupno pa na tem avtu najdemo kar 5 kamer, 5 radarjev in 12 ultrazvočnih tipal, ki omogočajo tretjo stopnjo avtonomne vožnje. In vsakič, ko stopiš v kabino, vidiš tole razgaljeno karbonsko školjko, s katero so ojačali aluminijasto karoserijo. Res tak hud detajl na družinskem SUV-ju. Pa mogli so malo teže prišparati, s to davco na konc tehta samo toliko kot ena mala hiša. 2,7 tone. Kar je ironično, ker pravijo, da ima kabina iX-a občutek dnevne sobe in od vseh marketinških neumnosti, ki jih proizvajalci radi govorijo okoli, je to ena redkih, s katero se strinjam, ker če bi na primer živel v mestnem središču Tokija, imaš v kabini iX-a verjetno res več prostora in vsekakor boljši občutek prostornosti in prestiža. Pred mano je 8. generacija sistema iDrive, ki ga lahko upravljam s tem zelo zadovoljivim vrtljivim stikalom ali pa na dotik in je vrhunski sistem, kot smo od BMW-ja že navajeni. Malo manj mi je všeč tale 6-kotni volanski obroč. Če ga držim pravilno, imam zapestje obrnjeno navzven in to na dolgi vožnji ni najbolj udobno. Mi pa oblika volanskega obroča vsaj omogoča dober pregled na merilnike. Potem v kabini najdemo še veliko rahlo zlatih okrasnih elementov. Ta vrtljivo stikalo je iz kristalnega stekla, pod njim pa je nekaj lesa. Potem pa ima še Bowers & Wilkins diamantne zvočnike. 1615 W moči, 30 zvočnikov in v sprednjih sedežih imaš celo base, ki te tresajo, so da doživiš izkušnjo 4D zvoka, kot temu pravijo. Jaz sem imel ta avto samo zato, da lahko grem zvečer v njega počivati, ne da bi se šel kam pelati, ampak da se usedeš na masažne sedeže in poslušaš glasbo, ker je res fantastično. Ampak na tej sredinski konzoli vsakeč, ko odpreš, se desna vratca odprejo hitreje od levih. Brez razloga. Ker se zatiči na obeh straneh odprejo hkrati. Prostora na pretek bodo imeli tudi potniki na zadnji klopi, kjer se najdejo še številne tehnološke dobrote. Nekaj manj pa ga je v prtljažniku, ki kljub obsežnim dimenzijam avtomobila znaša le 500 litrov. Kar si res zasluži pohvalo, pa je doseg. Uradne številke so sicer med 500 in 560 km, ampak to v resnici nima nobene veze. Je pa zelo izrazito to, da se BMW z električnimi avtomobili ukvarja že kar veliko časa in tako kot pri i4 se te izkušnje pri realni vožnji zelo poznajo, ker ga lahko vozim kot povsem normalen avto in občasno tudi izkoristim vseh 619 konjev, pa to v resnici niti ne vpliva tako zelo izrazito na porabo in brez vsakršnega truda naredim več kot 400 km na eno polno baterijo, kar je za tako velik, težak in močen avto, zelo nenavadno. In ja, res je pravi potovalni stroj. Zvočna izolacija je vrhunska, zračno zmetenje blaži skoraj do popolnosti in štirikolesno krmiljenje pomaga ravno toliko, da je presenetljivo agilen. V bistvu nimam občutka, kot da vozim tank. Ok, zdaj pa čas, da pozabimo na varčnost in udobje, ker gre vendarle za en performance model. In ni velikrat, da moram sprobati pospeške pri 2,7 tone težkem družinskem SUV-ju, ampak mislim, da se nam bo klele kar splačal.
Tole je bilo nič do 100 v 3,8 sekunde. Res ne vem, zakaj bi to rabil v družinskem SUV-u, ampak zakaj pa ne, če lahko. Je kar fajn. Mogoče, da potnikom pomagaš pri prebavi, če jim ne gre samo od sebe. Čeprav tako velik, težak in drag SUV, ki ima pri hiši ponavadi vlogo prvega avtomobila, morda ne predstavlja najbolj smiselnega koncepta za elektrifikacijo, so pri BMW-ju tega iX-a zares izpilili skoraj do potankosti in iz njega naredili zelo dober, zelo všečen in temu primerno tudi zelo drag luksuzni avtomobil. Ampak v tem videu sem si ene lastnosti namerno izogibil do konca. In sicer, ko sem prvič videl njegove fotografije, mi ni bil najbolj všeč. V živo pa mi je zares prirasel k srcu in ugotovili smo, da nisem edini. Zato bi vprašal še vas, da mi v komentarjih poveste, če vam je po tem videu njegov oblikovni slog že kaj bližji srcu.